koncu prvega movita smo se nekako odločili, da bomo najprej si rezervirali čas za movit, pa šele dopust. Ekipa se je trikrat povečala zdaj. Tako da letos bom verjetno predvsem samo režiser. Kaj se bo letos dogajalo, še ne vemo, neke ideje približno imamo. Mi smo se prej že malo pogovarjali o žanru, spravi, ko smo akcija, komedija, moče malo kakšna fantazija. Moče tudi kaj akcije, se ne vem. Zdaj le smo še v kreativni fazi. Premo mamo, zdaj se gre snemat. Tečemo na lokacijo, ki nas je ujel deš. Ne, še enkrat, sorry, zajebu sem, še enkrat. Kaj bomo jedi danes? I'm hungry, no, I'm hungry. Ok, cut. Lahko mi to pomaga! Včer ob 9 nismo imeli igralcev in smo preklicali pol Ljubljane, od Profičev do Naturščkov, vse. Vse ne dvakrat skregali kot cigani vmes do tega, da še čakamo na to, da smo fasal kazensko vadbo, ali ne? Ne, to je za film pa štvaram. V bistvu je bilo ful mirno in se nismo sploh počutili, kot da imamo samo 60 ura. Nismo spali, nismo jedli, film je narejen, to je važno. Eno ura smo pa spali, tudi zdaj naslednjo smo pa snemali. Brez pričakovanj. Kar je to, film imamo, to je to. Hvala celemu skuadu Movit, ki nam omogočajo to tekmovanje vsako leto. En aplavz. Jaz sem že bil član podobnih žirij tudi po svetu in nekako sem šel res brez pričakovanj v to, ampak me je presenetilo. To, kar smo videli, ful nad pričakovanji, ful kvalitetno, res se vidi, da je ta energija, no, dobra, ljudi, ki to samo iniciativno delajo in so cari, da grejo se to v 60 urah posneti. Zame je vsaka ekipa ali vsak posameznik, ki uspe narediti film v 60 urah, pač težki frajer, ne. Kvaliteta filmov v poprečju gledano je bila res nad pričakovanji. Mislim, da so tle resnični talenti. Mislim, da bodo ti ljudje še krojili, če se patetično izrazim, vso do slovenskega filma. Naša hiša, to korakov X. 98, 99, 100. Tisti aplavz na koncu publike, ob pogledu filma pač wow, ni boljšega občutka. A po to smo prišli, to smo dobili. Drugo leto se spet vidimo. MDMA je 30 euro, sam toliko. A ne flitaj, jak! Kot omemba mi je zelo všeč to, da so pač si vzeli eno dodatno misel na to, da so nas pohvalili na eno prav specifično stvar. No. Ten!
ni policaja tu daleč na okolko, ne bi drkal na najine filme. Kurc in mleko, ne bom več lizala, to so najini porniči. V samem začetku sem rekel, da bi rad prišel na movie, pa pokazal v bistvu v publiki nek film, da bi v bistvu zabaval ljudi, ker to manjka na slovenski sceni. Mislim, da nam je to uspelo in da se je publika ful zabavala v tem filmu. Ja, rada bi, da me od odzadi, ne? Veseli smo in to je milo rečeno. Osnovna zamisel je bila moja in nekako dialogi so se potem on the fly oblikovali predvsem žigovimi intervencijami. Ja. Treba ustrajati do konca, kar kol delaš. Igrist, to je to. Ne rabiš maske. Ja думала, što ja уже не умею говорить. Meni osebno ta nagrada pomeni neizmerno veliko, no. Res. Ker bi se rad uveljavil v filmskem svetu, tudi ne samo pred kamero, ampak tudi za kamero. Smo malo časa za nekaj takega posnetka, se mi zdi, ampak je bilo ful dober, pač ekipa se je dobro ujela, mi dva smo se dobro ujela. Proti koncu nas je res skrbelo, kaj bomo sploh predvajani. Ampak res ena izkušnja, ko si jo bomo zapomnili, ko je bilo tako res hudobno, tisti 60 ur na polno. Upam, da se vidimo naslednje leto. Dato dei lavori che avete fatto che sono bellissimi, sono veramente la qualità è cresciuta tantissimo e si vede insomma che c'è stata molto lavoro. Na tem festivalu ni bilo poražencov, na tem festivalu so bili sami zmagovalci.